Živjo, moje ime je Miha, za mano se nahaja največji jamski grad na svetu, zraven mene pa največji človeški stalagmit. Jaz mu pravim Darko. Danes izveste, kako prinašati male kuharske pomočnike in kako pripraviti veliki kos mesa. Zraven pa vam bova izdala tudi čist frišen recept za stejke v viteški marinadi. Za bonus pa lahko dobite še original Weber žar in to tako jaz, Mihica, hranim čisto brezplačno. Ča, kako to misliš čisto brezplačno? Če pa ja, valjda, ful delam tukaj, non stop. Če bi ti sam naštel, kaj vse naredim tukaj med tem, kam idva kuhava. Ja, no daj. Kaj? Ja, naštej tri stvari, katere ti narediš. No, recimo... Dobar. Vsaj... Tri si rekel? Kaj, Miha? Snemaš ekstra small verzijo, gospodar prstano? Nahajamo se pred jamskim gradom. Star je več kot 800 let, tako kot Darko to viš to si. Uprošti, sem pač ponosen na svojo zgodovino. A ne, Miha, zdaj ti paše, zdaj si cool. Ta grad je v času Erazma predjamskega bil strateška točka, iz katere so mađarski vojaki in Erazem napadali Trst. Tako, kot mi včasih po kafe pa Nutelo. Sam da Erazma najbrž ben ni ustavljal na carini. No, ampak poglej si to absolutno čudovito lokacijo, ta mogočen grad, to čudovito steno. Jaz mislim, da je to absolutno najlepša lokacija v Sloveniji. Mihec, ti to rečeš za vsako lokacijo, na kateri smo bila. To pa ni res. Glih, zanj sem bila nekje, ko sem totalno skritiziral. Čak, kje so že bila? Pri meni doma, Miha. A ja? No, vidiš. Ne glede na to, ste ljubitelj srednjeveške zgodovine ali pa ne, na predjamski grad morate prideti. Največji jamski grad na svetu, v 123 metrov visoki steni, pravo čudo sveta. Ampak za razliko od piramid pa Taj Mahala res bliz. Veš, kaj je čudo sveta? To tvoja čelada. Tako zgledaš, kot da bi palčka v konzervo dal. A vam idva kaj kuhala, ali boš ti sam kao smešen? V vsaki epizodi Žar legend vama bomo z Mihcom pokazala en trik oziroma eno tehniko, katera bo omogočila lažje delo za žarom. Recimo trik, ki ga jaz redno uporabljam, je, da pustim Darkotu, da zreže, pripravi, speče, pospravi. Tako da, če imate doma kakšnega pobritega Bigfoota, kakor je tale moj, lahko isto naredite. Danes bomo pokazala, kako lahko perfektno spečeš tudi večji kos mesa. A si rekel večji kos mesa? A je rekel večji kos mesa? Lej jih, Darko, niso simpatični, jaz živjo mucki pucki, jaz sem Miha. Dosti ljudi je živčnih, ko delajo velike kose mesa, ker večje kos mesa, več denara odšteješ za njega. In pol vedno misliš, da ga boš presušil ali pa ga prepeko. In če ga prepečeš, ni več popravnega izpita. Ja, ampak dejansko obstaja uraden izraz za to nervozo. Imenuje se sindrom SPPS. Strah pred presušenim stejkom. Tudi najboljši kuharji se srednjo čist bujajo zaradi tega. Ampak Darko, lej jih tele mucke. Po moje takole zgledajo žar nebesa. Če hočete biti natančni pri pečenju velikih kosov mesa, sploh če želite medium ali pa rare, je termometer obvezna oprema. Sem zdaj ratel ful teh termometrov. To je v bistvu ratel tako kaj ene ure. Imaš digitalne, analogne, imaš bluetooth, imaš wifi, imaš prek telefona. Kjer je zdaj sploh ta prav? Vsi so ta pravi. Če imaš termometer, katerega lahko pustiš v mesu, ko ga pečeš, je super. Če pa imaš termometer, ki ga ne moreš pustiti med peko noter, pa termometer porineš v meso in ga počasi vlečeš ven. In ker je temperatura najnižja, po tej temperaturi se ravnaš. Dobar, par stopin gor, par stopin dol. Par stopin gor, par stopin dol, to je razlika med medium pa medium rare. Kaj? Folk, ne se hecat. Tako je vsi trgovino po termometre. Uprosti, res nisem vedel, da je to kresna zadeva to. Pri stejkih te debeline, če ga hočemo imeti perfektno pečenega rare na 52 stopin Celzija, mora iti iz žara, ko ima sredica 50 stopin. Zaradi tega, ker ko bo počival, bo temperatura še zrasla za 2 do 3 stopin Celzija. Dobar, a je lahko zdaj dosti znanosti pa prežgeva tale žar? Lepo prosim. Ja, kaj pa te? Ker sem danes na predjamskem gradu in ker se je Mihec tak potrudil in se oblekel v viteza z nabodalom... Jaz sem imel meč, uraden viteški meč. No, bomo danes naredila tako viteško pojedino, se pravi, stejke v viteški marinadi. Vidiš, to sta dve moji najljubši besedi v slovarju, pojedina pa stejk.
Ti, sem kaj pa v viteški marinadi? A je not 500 let star majaron, ker to ga ima vsak od nas doma nekje v kredenci. Ker si ga kupil, ker si se vselil, pol si ga po porabu, glih tokle, ostalo ti pa noter stoji. A je to noter? Ne, ni. Za viteško marinado potrebujemo 50 gramov meda, deci rdečega vina. Darko, a si ti vedel, da so potem tržačani Erazma še eno leto oblegali? Eno leto? Očitno se jim je res zameril s tistimi Madžari. Eno šalotko. Sicer si je pa sam kriv, a veš, kaj se pa imenuje Erazem predjamski? Dodamo še brinjeve jagode. Tako vsi vejo, kje živiš, a veš? Če bi se pa imenval recimo Erazem brazilski, bi ga pa še danes iskal. Črni poper, strt česen, malo majerona, malo žafranike in žličko worcester omake. O, tis pa kar ogromen enih stvari dal v tole tvojo viteško marinado. Ja, samo še vedno ne toliko, kot ti govoriš. Jaz sem konec. Ja, jaz sem tudi končal. Za viteško pojedino bomo pekli top 3 kose mesa. Se pravi, tomahawk, ribaj in t-bone. Darko, daj ti meni enkrat za zmeri razlož, kakšna je razlika med temi zrezki. Ka meni zgledajo čist isto, tako kot tisti bratje iz BG's. A veš, vsi so vrhunski, ampak kol ne veš, kjer je kjer. Tomahawk in ribaj sta ista kosa mesa, samo da tomahawk ima kost. Aha, vidiš, še dobro, da si mi povedal, ker jaz bi komod plačil duplo za tale kos mesa. Ta kos pa se nahaja niže dol po hrbtu živali in ima pljučni file. Zato je tudi nekoliko bolj pust. Evo, to je to, zdaj veš. A? Veš kaj, čisto sem se zatopil tegale tomahawk, kaj si kaj rekel? Naše stejke smo en dan prej marinirali, da so se lepo prepojili. A lahko kje dobimo posnetek tega, kako so se 24 ur pacali ali pa prepojili? Kaj bi res to gledal? Med tem cajtom pa smo že spekli bučke in gobice. Vzamemo oprano solato, jo lepo zložimo na krožnik. Dodamo pečene bučke in gobice. In vse skupaj potresemo za suhim paradižnikom. Začinili pa bomo z soljo, narezanim česnom, balzamičnim kisom, olivnim oljem in limeto. Darko, kako lahko? Kako lahko stojiš tukaj in mi razlagaš o neki solati, limetki, medtem ko... A razumeš? Folk čaka, jaz čaka, vsi čakamo, a lahko, lepo, prosim, daš tele lepotce na žar, prosim. Darko, otroci so pripravljeni? Da grejo na toplo. Na toplo v posteljo z njimi. Darči? Kako je kaj naš pacijent? A je že? Ja, odvisno, kaj ga hočeš imeti pečenega, ne? Če ga hočeš imeti pečenega rare, mora biti temperatura od 50 do 52 stopin. Če ga hočeš imeti rare medium, mora biti temperatura 55 stopin. Če pa hočeš imeti medium, pa mora biti temperatura nekje 60 do 64 stopin. Aha, razumem. Razumem. Koliko mora biti pa temperatura za... Daj mi hitro moj zrezek, če nem z noro dlakote? Ja, i v gostilno. Jaj, lej ga, no. Ja, dej še ima oljčka gor. Z dovolenjem, Darko. Izvoli. Darko, tole je... Ampak... Vse veš, a ne? Zuni zapečen, noter mehe, kot puterček. Darko, če bi razen pa tržačen imel termometre za meso, se sploh ne bi kregal. Cele dneve bi klele pred gradom žar kuril. Tole je res vrh.
Pravijo, da vse delaš v življenju bolj, če to delaš žarom in zagnanostjo. In če že delaš žarom, delaš z najboljšim žarom. In točno take žare delajo naši prijatelji pri Vebru. In midva bova danes enega Weber žar podarila tako, kot Darko hod frizerju. Čist zastonj. Pa ne sam Weber žar, cel legendarni Weber žar paket. To je en tak žar Božič pred Božičem. Vse, kar morate narediti, je to, da pravilno odgovorite na nagradno vprašanje. Ja, pa izžrebat vas moramo. Ja. Mislim, pamet je pomembna, sreča pa še bolj. Torej, v komentarje spodaj napišite, kako visoka je stena, v katero je vklesan predjamski grad. Jaz mislim, da je tam nekje med 5 pa 5000 metri. Pa kaj nisi to že prej povedal, koliko je visoka? A da sem? Veš kaj, ti toliko govoriš, da jaz pol pozabam, a sem povedal ali pa ne. Sej, mogoče pa ni 5000, mogoče pa malo več. Ti, a sem ti govoril, ko so Razma predjamskega dobili na WC-ju? On je bil takrat glih v najbolj delikatnem... Darko? Darko? Darko, si predstavljaš, kako bi bilo, če bi midva živela v srednjem veku? Ja, samo tebi ti nosil drugo kapico, zvončki gor. Aha, aha. Ne, pa resno mislim, če bi bila recimo graščaka, tako kot je bil Erazem, vsak dan bi se zbudila in bi gledala to čudovito naravo. Ja, pa si predstavljaš, da ti nekdo kuha, pa te non-stop streže. Ja. Ja, pa da nič ne delaš, pa samo govoriš tja nekem, 3 dni. To bi bilo super. Ja, ne, bi bilo, ja. Pa da ti natoč pijačo, kaj prosiš. Ja, še dobro, da nismo v srednjem veku, prijatelj. Še dobro.